Gremo v kino. Drage poslušalke, dragi poslušalci, lepo pozdravljeni. Ljubljana je v tem tednu v znamenju kratkega filma. V letnem kinu in dvorani Slovenske kinoteke, v Kinodvoru in na drugih lokacijah namreč poteka že 9. festival kratkega filma FEK. Dogodek, ki slovi po mladostni energiji in neugnanosti, letos poteka pod geslom Ne odidi krotko, ki ga je navdihnila pesem Dylana Thomasa. V času negotovosti in tudi hudih naravnih nesreč, pravijo organizatorji, je namreč še toliko bolj pomemben upor na vseh področjih. Član kritiške žirije na festivalu FEK je letos tudi Muanis Sinanović, ki je za naš radio strnil nekaj vtisov o tem tednu. Kot je že v navadi, je prikazana tekoča produkcija na festivalu FEK raznolika. Obsega tako klasične pripovedne izdelke kot psihadelične animacije in raznolike eksperimente. Ob mednarodnem prispevku se tako vsak dan zaključi z vtisom o razkošni pestrosti, ki priča o tem, da ustvarjalna svoboda omogoča kratkemu filmu prodornost ter ga pogosto umešča v vrhunec filmske umetnosti. Pri tem pa je treba opozoriti na marginalni status te forme, ki jo zunaj festivalov neupravičeno skoraj ni mogoče videti. Nič manj zanimivi niso posebni sklopi, denimo Instant Kult, ki je letos gostil v ZDA živečo iransko filmarko Taro Nasht Ahmadi, tudi članico festivalske mednarodne žirije. Njeno delo zaznamuje zelo unikatna poetika, ki spretno manevrira med igrivostjo, humorjem, traumatičnimi dogodki, pestro animacijo ter nevsiljivim dokumentarizmom. Pri tem veliko vlogo igra odlična strategija montaže, ki prinaša preklapljanje iz enega modusa v drugega ter tako razbija linearnost pripovedi na dokaj dostopen način. Zasebno raste v politično ter na senzibilen način predstavlja usodo iranskih izseljencev, ujetih med diskriminacijo domačega ter ameriškega režima. Pri tem pa v nobenem trenutku ne opazimo deklarativnih obsodb ali neposrednega ideologiziranja, političnost se odvija na ravni posameznikov, denimo spanja. Videli smo lahko tudi sklop legendarne francoske filmarke Chantal Akerman in praktično pozabljen, a precej navdihujoč izbor iz slovenskih kratkih klasikov. Kljub pestrosti kvaliteta tekmovalnih filmov nekoliko niha, kar po svoje prispeva k vtisu o odprtosti festivala. Med publiko se včasih pomešajo mestni marginalci, ki postavajo po tem območju Ljubljane. Nekatere slovenske filme so posneli v tujini študirajoči študentje, zato so v tujih jezikih. Ne gre zgolj za program, temveč tudi za vzdušje določene domačnosti, k kateremu prispeva tudi zvesta publika, v največji meri sestavljena iz mlajše populacije. In tudi za posebne okoliščine produkcije kratkih filmov, ki strežajo z različnimi presenečenji in stranpotmi. Zaradi vsega tega lahko upamo, da bo festival v prihodnje dosegal tudi širše slovensko območje in pritegnil obiskovalce, ki si bodo privoščili kakšno popoldne znotraj tega specifičnega miljeja, zaznamovanega z mlado energijo. In še na svet, na večerne projekcije je dobro prinesti kakšno sredstvo za odganjanje komarjev. Pod rubriko Instant Kult so na FEK-u letos predstavili retrospektivo kratkih eksperimentalnih filmov Tare Nasht Ahmadi, za katere je Anja Banko zapisala, da jih povezuje intimna izkušnja avtorice kot ženske, umetnice, aktivistke, izseljenke in priseljenke. Z geslom Osebno je politično. V svojih filmih, ki prepletajo animirane, dokumentarne in igrane elemente, Nasht Ahmadi pogosto obravnava izkušnjo izseljenstva in zapletenega odnosa do svoje izvorne države, Irana.
V filmih Teden za zar ali na primer Moji nespečni prijatelji svoje osebne izkušnje neposredno v dialogu z umetnico podajajo tudi drugi posamezniki, s katerimi se prijateljsko zbližuje v izkušnji eksistencialne stiske. Definitely I see my work in a reflection of the feminist motto. Zdi se mi, da moje delo zrcali feministični moto osebno je politično. Moje delo neizogibno odseva osebne trenutke v življenju, ki so odzivi na dogajanje na političnem področju. Kot Iranka mislim, da je neizogibno, da razmišljam o svojem stanju, tudi stanju priseljenke, ženske, v družbeno-političnem kontekstu, v katerem živim. Mislim, da je veliko mojih filmov odzivov na to. Sploh poznejši filmi so moji osebni premisleki o tem, kakšni pogoji so ustvarili položaj, v katerem se znajdejo posamezniki in posameznice. Mislim, da to presega osebno prizadetost, da gre za skupnostno problematiko. To me navdihuje za nadaljnje delo. Če bi šlo le za osebna vprašanja, bi morda prej izgubila zanimanje. Kot Iranka vidim, kako je vsak del mojega življenja neizogibno političen. Ti filmi to zrcalijo. Kot pravi, je kot ustvarjavki, ki je Iranka in priseljenka na Zahodu, včasih težko, saj se na vsakem koraku srečuje z orientalizmom in z njim povezanimi pričakovanji. V filmu Recept umetnostnega zgodovinarja tako skozi štiri različne glasove oživi spomine ameriškega umetnostnega zgodovinarja Douglasa Krimpa na neuspeli poskus izdaje maroške kuharice v 70-ih letih prejšnjega stoletja, to je pred izdajo prelomne monografije Orientalizem Edvarda Saida leta 1978, ki je postala temeljni premislek zahodne identitetne apropriacije. It is definitely extremely a big challenge because there's this image of what a woman from the Middle East should look like, right? To je gotovo zelo velik izziv. Imamo sliko, kako bi naj bila videti ženska z Bližnjega vzhoda. Kaj naj bi upodabljali njeni filmi? Nekatera zelo vplivna imena so podpisala takšna dela. To zanikati, se temu upirati, je skrajno naporno. Biti posameznica, ki pripada svetu. Ne zanikam svojih korenin, veliko mi pomenijo, so del mene. Ne želim pa jih izrabljati, izkoriščati, da bi dobila več pozornosti. Je torej podoba, ki jo pričakujejo in glede tega se moraš ves čas pogajati, iskati možnosti, da bi kje odprla okno, možnost za bolj sodobno, bolj neodvisno identiteto, ki pripada Iranu, a ni omejena na podobe kaligrafije in hidžabov. O tem govorim v filmu Produktivna frustracija. Njeni filmi so, česar od eksperimentalnih filmov na temo izseljenstva morda ne bi pričakovali, tudi zelo igrivi. V filmu Tri minute brezglavega življenja dolgolasa lasulja osedla objektiv kamere in pomerja portrete različnih svetovnih mislecev in mislic. V filmu Meritev jakosti upora z uporabo treh osnovnih živil, riža, jajc in kumaric, raziskuje koncept upora kot povsem vsakdanje dejavnosti. Lutko zaurejo in skuhajo, po vsakem prizoru kuhanja pa upor lutke izmerijo s sterilnim znanstvenim diagramom. I find playfulness, stop motion animations, these various modes of... Igrivost, stop animacija, različni načini duhovičenja iz statusa quo se mi zdijo rešitev dileme, kako govoriti o stvarih, ko si ves čas pod nadzorom, pa tudi način, kako se z gledalci in gledalkami povezati onkraj omejenega besednjaka, ki ga imamo. Komunicirati intimno, onkraj besed, ustvarjati nove poti. Smo namreč prenasičeni s podobami. Kako govoriti o priseljevanju, kako govoriti o Bližnjem vzhodu, o zapletih, ki izvirajo od tod. Humor odpira pot, ki nudi možnost emancipacije. V svojem delu Tara Najd Ahmadi kombinira različne tehnologije, od 16-milimetrskega filmskega traku do digitalnih. These works are really collages of different techniques. There's a stop motion animation that is shot on film. Ti filmi so kolaži različnih tehnik.
Stop animacija, posneta na filmski trak, digitalno posneta stop animacija, fotografije, 16-milimetrski filmski trak, video v visoki in nizki ločljivosti. Vse to mešam. Vse te stvari sem sama posnela in jih hranim v osebnem arhivu, ki je obstajal že 10-12 let, preden je neko delo dejansko nastalo. Nekaj pa posnamem v času nastajanja filma, če to potrebujem. S 16-milimetrskim filmskim trakom me povezuje tako estetika kot želja, da bi bila vpletena v postopek nastajanja dela. Postopek nastajanja pri 16-milimetrskem filmskem traku name in na človeka pred kamero vpliva drugače kot pri digitalni tehnologiji. Čakati moraš, da lahko vidiš, kaj posnameš, in to me še vedno fascinira. Ko sem prvič videla takšne posnetke, kamero, sem se vanje zaljubila, hotela sem tako snemati, seveda pa je zelo drago in vedno ni mogoče. Nekatere trenutke je določala praktičnost. Digitalna tehnologija je delo zelo olajšala. Denimo videoklici v filmu Moji nespečni prijatelji. Nimam težav s tem, da oboje združujem. Razdalja med njimi, različne kakovosti posnetkov, ki se ne ujemajo, ki ne tvorijo avtomatične celote, to mi je všeč, zdi se mi, da spodbuja k razmisleku, da dobro deluje v filmu. Odpre razpravo o nekoherentnosti celote, o fragmentih, o trenutkih, ki pridajo in grejo, ki so včasih boljše, drugič slabše kakovosti. Zdi se mi, da to v nas nekaj pusti. Hkrati pa o tem ves čas premišljujem, dobivam tudi komentarje. Če bi vse posnela digitalno, bi bilo veliko lažje. Če bi vse posnela na 16-milimetrski trak, bi bilo videti veliko lepše. Zame pa ti delčki prikličajo tudi trenutke, ko sem jih posnela. So označevalci časa, tako časa, ko se je nekaj zgodilo, kot tudi časa, ki je trajal, da so postali film. Digitalni lahko zelo hitro, 16-milimetrski trak pa tudi kakšen mesec. Prisotnost časa na zelo viden način skozi te delčke me zelo navdihuje. Zdi se mi priložnost za novo okno, za vdih. Živim v Avstriji, kjer je drugače. Za tamkajšnjo filmsko skupnost je 16-milimetrski filmski trak zelo pomemben. Ima skoraj božanski status, tako bi morali nastajati vsi filmi, je nekaj nedotakljivega. Ni govora o tem, da bi v to posegal in dodajal kaj digitalnega, kaj šele nekaj posnetega na telefon, to je zločin. Moji filmi so morda tudi odziv na takšno pretirano občutljivost in nepotrebno kriminalizacijo tehnologij. Sensitivity and criminalization as well. Odpravljamo se v Sarajevo, kjer je občinstvo že v velikem pričakovanju. Od podelitve glavnih nagrad nas namreč loči le še nekaj ur. Letošnji filmski festival je v določeni meri zaznamovalo tudi dogajanje izven festivala. Tako je bil program spremenjen in podaljšan za dodatni dan. Prekinil ga je dan žalovanja za žrtvami nasilja nad ženskami in femicida. Več o dogajanju na 29. izdaji največjega filmskega festivala v regiji, Marko Rozman. Na premierah so se kot vsako leto tudi tokrat po rdeči preprogi sprehodili številni filmski zvezdniki iz regije. Medtem, ko je srbski film Heroji Halijarda zaradi domnevnega poveličevanja četnikov in vojnega zločinca Draže Mihajloviča razburil nekatere gledalce in določen del bosanskega političnega pola, pa je na drugi strani občinstvo z navdušenjem sprejelo novi film srbskega režiserja in igralca Dragana Bjelogrlića z naslovom Varuhi formule. Na festivalu se za nagrade sicer poteguje 49 filmov v kategorijah dokumentarnega, kratkega in študentskega filma. Med celovečerci v tekmovalnem programu se za festivalske nagrade poteguje 11 filmov. Veliko pozornosti je med njimi pritegnila gruzijsko-švicarska koprodukcija s filmom Kos kos robida, ki je tretji celovečerni film gruzijske režiserke Elene Naverjani. Film je posnet po istoimenskem romanu feministične avtorice Tamte Melašvili.
When the book came out, I just grabbed it before I was taking plane back to Switzerland. Režiserka je po projekciji gledalcem zaupala, da je knjigo kupila takoj ob izidu pred 2 letoma in jo prebrala na letalu med vračanjem iz rodne Gruzije v Švico. Gre za feminističen film, ki govori o 48-letni ženski, ki se ni nikoli poročila in živi v majhni gruzijski vasici, kjer so vsi njeni vrstniki poročeni ter imajo otroke. Glavna junakinja Etero ceni lastno svobodo, vendar te njene odločitve v tamkajšnjem okolju ne sprejmejo. Kljub patriarhalnemu okolju jasno in glasno izraža svoje stališča ter navaja razloge, zakaj je zanjo bolje biti samska, saj meni, da poročenim ženskam to ni prineslo veliko sreče. Skupaj je v Sarajevu na ogled 9 audiovizualnih del, pri katerih sodeluje Slovenija. Poleg koprodukcijskega doprinosa pri filmu Stekleničarji se je Slovenija v tekmovalnem programu med drugim predstavila z dokumentarcem režiserke Petre Seliškar. Film Telo je slovensko-hrvaško-makedonska koprodukcija, v kateri avtorica skozi obdobje 20 let v intimnem videodnevniku sledi fizičnim spremembam telesa osrednje junakinje filma. Urške, ki nastajajo kot posledice njenega dolgotrajnega boja z resno boleznijo. Petra Seliškar. Na nek način govori o telesu in o tem, kaj v bistvu telo zmore in če se vse mu mi nalagamo in nekako se sploh ne zavedamo, da telo dela za nas in da hoče, da preživimo v kakršnikoli obliki. Gre za moje prijateljice, ki so jo napadle, več različnih avtoimunih bolezni, ki pa so vsaka na svoj način njeno življenje res spremenile. Ne samo fizično njeno telo, tudi njen način življenja, vse. Kot režiserka se nekako res grem globoko v njeno intimo, odpreva ta njen dnevnik, ki je za mene ne samo njen osebni dnevnik, ampak pravzaprav nek manual za to, kako se s kakšno težko boleznijo sploh soočiti in kaj vse od človeka pričakuje to neko zdravljenje, ne samo fizično zdravljenje, ampak tudi psihično in kaj vse pač ti moraš biti pripravljen spremeniti. Če si ti 20 let ali pa 25 let stara, manekenka, pianistka, ki misliš, da pač življenje res ne bo tako zelo težko, težko sprejmeš. In jaz sem v bistvu začela njo slediti z namenom, da odprem več vprašanj, kaj pravzaprav ta ženska psiha, če se vsega je sposobna, po drugi strani pa tudi to, da vem, da sam ne moreš nač, da praktično rabiš ali prijatelja, partnerja. Ko sem bila v bolnici z njo, sem dojela, da je v bistvu najtežji moment se je zgodil, ko je gledala vse te ljudi, ki so puščeni v teh bolnicah in jih noben ne pride obiskati. In se mi zdi, da je to nekaj ključnega, kar nam je uspel skupaj narediti. Da ti ne gledaš samo film o nekom, ki je bolan, ampak začutiš tudi tvoje telo in nekako tudi se mu mogoče po filmu vsaj jasno, malo zahvalim, da to moje turbulentno glavo drži še vedno skupaj teh 45 let in pač, da me še ni izdal. No. Tekom festivala so podelili tudi nagrade za televizijske serije. Strokovna žirija, ki so jo sestavljali filmski in televizijski strokovnjaki iz regije, je za nagrade Srce Sarajeva letos izbrala med 19 TV serijami v 14 različnih kategorijah. Med njimi sta bili tudi 2 slovenski dramski seriji. Največ nagrad, kar 6, je prejela bosanska serija Kotlina. Avgusta na osrednjem trgu v Ljubljani že tradicionalno pripravijo kino pod zvezdami. Letni kinodvor na Kongresnem trgu gledalcem in gledalkam ponuja brezplačne projekcije restauriranih filmskih klasik, posvečene izbranim obletnicam. In v Ljubljanskem kinodvoru letos praznujejo prav posebno obletnico – visok jubilej. S programskim vodjem Kunom Vandalejem se je pogovarjal Urban Tarman. Letni kino na mestnih trgih poleti pripravljajo v številnih evropskih mestih in tudi v Ljubljani bo tako. Kun Vandale, kaj je za vas osebno čar oziroma magija filmske projekcije na prostem?
Mislim, da se takšna projekcija povezuje z bistvom samega filma, da si veliko ljudi skupaj ogleda nekaj. V tem se zame skriva glavna magija. Seveda so določeni filmi še posebej primerni za ogled na prostem in na to smo v Kinodvoru vselej pozorni. V preteklih edicijah smo denimo predvajali film 2001 Odiseja v vesolju in ga je bilo krasno videti pod zvezdami. Letos smo denimo izbrali Hitchcockove ptiče. Film bomo prikazali zvečer, računamo namreč, da bodo takrat ptiči spali, čeprav nikoli ne veš. S projekcijo na prostem je vedno povezano določeno vznemirjenje. Letos pripravljamo že 10. edicijo letnega kina na Kongresnem trgu in večkrat se je potrdilo, da je tudi klasike, ki smo jih že videli, tudi večkrat, vznemirljivo videti znova pod milim nebom. Soorganizator projekcij, Ljubljanski kinodvor, praznuje letos visok jubilej. Stoletnico od odprtja svojega predhodnika, Kina na Kolodvorski. Poleg ptičev, s katerimi filmi in kako boste tokrat obeležili izbrane obletnice? S projektom smo začeli ob 90-letnici našega kina in vedno so bile rdeča nit obletnice, vendar zelo različne. Letos se nismo mogli upreti temu, da prikažemo film iz leta, ko je kino na Kolodvorski odprl svoja vrata, torej iz leta 1923. Film iz tega leta smo sicer že prikazali in sicer Rešitev v zadnjem trenutku s Haroldom Lloydom, vendar smo se ponovitvi želeli izogniti, zato bomo predvajali Chaplinov film, toda takšnega, ki je zanj pravzaprav neznačilen. To je Parižanka. Doživela je velik uspeh med kritiki. Zanimivo je, da je film Chaplin označil kot svojo prvo resno dramo, ljudje pa so hoteli komedijo, zato njihov odziv ni bil najboljši. Prikazali bomo restaurirano različico z novo glasbo Timothyja Brocka po partituri Charlesa Chaplina. Svetovno premiero je doživela februarja na zadnjem Berlinalu. Letni kino v ponedeljek odpiramo z idealnim poletnim filmom Gospod Ilo na počitnicah velikega francoskega režiserja komedij Jacquesa Tatija. On je resnično posebna osebnost francoske kinematografije, saj je eden od tistih filmskih ustvarjalcev, ki je snemal priljubljena dela, ki pa so hkrati čista umetnost, prave mojstrovine. Film je iz leta 1953. Obeležili bomo njegovo 70-letnico. Naslednji dan sledijo Hitchcockovi ptiči, ki sem jih že omenil. Projekcija obeležuje 60-letnico filma, tako kot vaš Radio Ars. Zadnji dan se tudi na poseben način povezuje z Arsom. Predvajali bomo film, v katerem je objavljen avizo vaše filmske oddaje. Gre seveda za film Srečen Božič, gospod Lawrence, provokativnega novovalovskega japonskega režiserja Nagise Oshime. To je zelo močan protivojni film, ki se odvija med drugo svetovno vojno v japonskem taborišču za vojne ujetnike. Film poveže tri izjemne zvezdnike, ki so bili in so izjemno priljubljeni vsak na svojem področju. Prvi je David Bowie. V filmu nastopi tudi letos preminuli skladatelj Ryuichi Sakamoto, avtor omenjenega aviza. Tretja velika zvezda je režiser Takeshi Kitano. To je njegova prva resna filmska vloga. Koen Van Dale bi lahko z našimi poslušalci delili še nekaj servisnih informacij glede prihoda na projekcijo, sedežnega reda in primera, če bo slabo vreme. Letni kino na Kongresnem trgu smo si zamislili kot darilo skupnosti ljubiteljev filma in za obiskovalce Ljubljane, domače in tuje. Zato je pomembno, da zagotovimo prost vstop. Zagotavljamo tudi dvojezičnost. Vsi neangleški filmi so podnaslovljeni slovensko in angleško. Projekcije se začnejo ob 21. uri, prizorišče se odpre uro prej. Sedežnega reda ni. Kdor hoče
hoče dobiti svoje priljubljeno mesto, naj prosim pride prej. V primeru polne zasedenosti si lahko film ogledate iz parka. Projekcije v primeru dežja ne bodo odpovedane, razen če bo naliv izjemno močan. To se je zgodilo prvo leto, ko smo prikazali Chaplinov cirkus. Deževalo je, toda obiskovalci so zadnji hip vendarle prišli na projekcijo. And also everybody in the last minute then showed up. Pred 70 leti, natančneje 22. decembra leta 1953, je v ljubljanskem kinu Union premiero doživela romantična komedija iz dijaškega življenja Vesna. V domačih kinematografih je naletela na lep odziv. Premierno število gledalcev se je približalo številki 100 tisoč. Na povabilo tedanjega direktorja Triglav filma jo je posnel uveljavljeni češki režiser František Čap, ki se je predtem že profiliral za lahkotnejše romantične filme. Filma niso spregledali niti na festivalih. Vesno so na prvem festivalu jugoslovanskega filma v Pulju razglasili za najboljši film, medtem ko so filmski kritiki Čapu podelili posebno priznanje za najboljšega režiserja. Vesni se na poseben način poklonijo vsako leto na festivalu slovenskega filma, saj so po naslovni filmski junakinji, odigrala jo je naturščica Metka Gabrielčič, poimenovali osrednje slovenske filmske nagrade. Vesno si lahko ogledate v Filmoteki, na spletni strani založbe kakovostnih programov in v aplikaciji RTV 365. Drage poslušalke, dragi poslušalci, s tem končujemo tokratno oddajo Gremo v kino. Oblikovali smo jo Eva Lungika Marušič, Renato Horvat, Tina Ogrin, Vjekoslav Mikes in Tina Poglajen. Želim vam veliko užitkov ob dobrih filmih in vas lepo pozdravljam do prihodnjega tedna.